To se dogaja. Ne moreš ničesar storiti glede tega. To ni nezakonito, to je božja zgodba. Veš, bili so ljudje proti ameriški revoluciji, bili so ljudje proti vsaki revoluciji, ki se je zgodila po vsem svetu. Ampak danes se v Izraelu dogaja revolucija in Izrael si ponovno pridobiva svojo domovino. Dobrodošli nazaj na zelo poseben dogodek Judeje tukaj na GNS TV. To oddajo smo preselili na teren. Nahajamo se na kmetiji Ein Šemeš, tik zunaj Jeruzalema, blizu Male Adumima. Moj zelo poseben gost v tokratni oddaji je Nate Waller. Je direktor za vpliv pri Israel Guys Hayovel. In kar takoj bomo začeli. Nate, lepo, da si tukaj. Josh, hvala, da si me povabil, to mi je res v čast. Veš, tvojih oddaj poslušam že kar nekaj časa, zadnja leta, mislim, da si že dolgo v vetru, torej hvala ti. Cenim to. Torej, začniva z vprašanjem, kaj je Israel Guys, oziroma še bolje, kdo so Israel Guys? Tako je. Vse se je pravzaprav začelo z mojim očetom. Bili smo ekološki kmetje v Tennesseeju. Moj oče pa je leta 2004 prvič odpotoval v Izrael in prvič videl, kako se Sveto pismo uresničuje prav pred njegovimi očmi. Dobesedno je videl preroke, ki so stali v vinogradu. Lastnik vinograda je odprl Sveto pismo in začel brati vrstico, da naj bo vinograd zasajen na gorah Samarije. In moj oče je rekel, kaj pa jaz počnem? Kaj pa jaz počnem, ko sadim paradižnike in krompir v Tennesseeju? In tam se je vse pravzaprav začelo. Začeli smo prihajati, služiti in prostovoljno delati na kmetijah, blagoslavljati kmete Judeje in Samarije. Ne prečkamo zelene črte, tam zunaj je preveč nevarno. Ostajamo samo na tej strani. Tel Aviv. Tako je. Preveč nevarno v Tel Avivu. Mislim, pravzaprav dobesedno, veste, to rečem kot šalo, ampak ko letijo rakete, je to dobesedno najbolj nevaren del države. Judeja in Samarija sta bili takrat najvarnejši območji v Izraelu. Tako smo začeli prihajati in pripeljali prostovoljce, da pomagajo kmetom. In z leti je bilo vedno več lažnih novic, ki so se pojavljale. Videli smo napačno poročanje, napačno označevanje naseljencev v Judeji in Samariji. In rekli smo, počakajte malo, tukaj moramo povedati resnično zgodbo. In tako smo skozi služenje, začeli spletni YouTube kanal imenovan The Israel Guys in začeli objavljati vsebine, kjer smo rekli, hej, to je prava zgodba, to se v resnici dogaja, to je dobesedno tisto, kar se dogaja na terenu. Mi to živimo, mi to vidimo, mi smo del tega. In tako imamo dve plati. Pomagamo kmetom in navdihujemo svet, da podpre Izrael. To je naše poslanstvo, to je naš cilj in to je tisto, kar tukaj počnemo. Vsekakor bomo o tem še več govorili, ampak rad bi začel s kmetijami. Mislim, tukaj smo. Čudovite pokrajine, judejska puščava. In rad bi izvedel več o tej specifični kmetiji, kjer smo danes. In nasplošno, zakaj so kmetije tako pomembne? Zakaj je to tako ključno vprašanje v današnji realnosti? Seveda, veste, mislim, da si lahko poglejmo politiko. Kar skočimo naravnost v politiko tukaj. Kaj se dogaja v svetu? V sveti na nogah zaradi kmetij v Judeji in Samariji. To nima nobenega logičnega smisla, mislim, koga pa sploh zanimajo kmetije, ne? Ne vidim nobenih novic o vinogradih v Kaliforniji. Ne vidim nobenih novic o, se veste, govedorejskih kmetijah v Venezueli ali kjerkoli drugje, to ni zgodba. Ampak nekako so te kmetije postale glavna novica po vsem svetu. Postajajo glavna novica. In zakaj? To nima nobenega logičnega smisla. So pod sankcijami, o tem smo že malo govorili prej, so pod sankcijami mednarodnih organizacij, celo v tem trenutku. Kanada je pravkar uvedla sankcije proti več kmetom, s katerimi smo sodelovali. Žal, zaradi teh sankcij to samodejno omejuje, komu sploh smemo pomagati. In to so kmetje, ki imajo samo 20-30 ovc. So zunaj na hribu svojo družino in so pod sankcijami. In resnično to močno vpliva, zaprejo jim bančne račune, zaprejo jim vse, ne morejo delovati. Ampak zakaj? In mislim, da je to res vprašanje, zakaj je kmetijstvo tukaj tako ključno in zakaj je svetu mar za kmetijstvo. In resnično verjamem, da se vse skupaj vrti okoli Svetega pisma. To je to. To je temelj, zakaj je to pomembno. Bog je rekel, da je 5 krajev v Izraelu, kjer Bog daje zavezo očakom, Abrahamu, Izaku in Jakobu. Če ste kristjan ali jud, ni pomembno. To je temelj naše vere. Tukaj se vse začne, na teh 5 krajih. Božja obljuba Abrahamu se začne v El Moreju. Da mu 4-delno obljubo pravi, jaz bom tvoj Bog. Ti boš moje ljudstvo. Dežela, na kateri stojiš, bo tvoja in tvojih potomcev zavedno. In 4. Narodi so lahko del te zgodbe. Blagoslovil bom tiste, ki te blagoslavljajo. To je 4-delna obljuba, ki jo prenese na Izaka in nato na Jakoba. 2. da to obljubo v Betelu.
Ponovno jo dal Jeruzalemu, spet v Hebronu. 5. kraj pa je Gerar. Kje je Gerar? Gazaški pas. Torej imamo 4 kraje, 4 od teh so Jeruzalem, Judeja in Samarija. In 5 je v Gerarju. Če to pogledamo na sodobnem zemljevidu, so to vzhodni Jeruzalem, zahodni breg in Gazaški pas. Zdaj začne vse skupaj dobivati smisel. Ta celotna vojna začne dejansko dobivati logičen smisel. Gre za to, ali je Božja beseda resnična ali ne. To je tisto, zaradi česar se ta bitka sploh bije. Se Božja beseda dejansko uresničuje prav zdaj? Se judovsko ljudstvo vrača v deželo, ki jim jo je Bog obljubil pred 3000 leti? Ali se to resnično dogaja? Verjamem, da se. In to vidim iz prve roke pri teh kmetih. Vračajo se, da bi prevzeli zemljo, ki jim jo je Bog dal, in svetu to ni všeč. Ker če je to res, je to težava za Kitajsko. To je težava za Ameriko. To je težava za ves svet, da obstaja Bog in da vrača svoje ljudstvo domov. In verjamem, da je to vojna, ki se dogaja. Resnično, če malo odmaknemo pogled in pogledamo na to, lahko govorimo o tem in onem, če so naredili to ali ono, ampak mislim, da se vse skupaj v resnici skrči na to, ali je Božja beseda resnična ali ne. Je to naša osnova? Ali od tod izhaja? In mislim, da je to preprosto dejstvo, zakaj so te kmetije tako sporne in zakaj dobivajo toliko mednarodne pozornosti. Popolnoma se strinjam z vami glede ideoloških razlogov, teoloških razlogov, bibličnih razlogov, zgodovinskih razlogov. Rad bi, da ljudem razložite, ki morda niso seznanjeni s tem, kaj se dejansko dogaja na teh kmetijah, iz praktičnega vidika. Kaj ti kmetje počnejo? Gre, veste, za ovce. Tukaj smo zunaj. Vidimo piščance, govorili bomo o projektu, v katerega ste vključeni tukaj na tej kmetiji, o nastajajočih stavbah, kmetijstvu in živalih. Pojasnite praktično, kaj te kmetije počnejo od zelo zgodnjega jutra do pozne noči. Torej, praktično gledano, ti kmetje prihajajo ven. Območje je bilo razdeljeno na območje A, B in C po sporazumih iz Osla. Območje C je pod izraelsko pristojnostjo, pod izraelskim nadzorom, pod izraelskim vojaškim nadzorom. Nahajajo se na teh območjih. Vse te kmetije, ki jim pomagamo, so znotraj območja C. In tukaj je malo politike, ampak te kmetije tam nastajajo, ustanavljajo se na tem območju. Ne kradejo palestinske zemlje. To se ne dogaja. Ampak prihajajo na določena območja, ki so dovoljena za izraelski nadzor. Pridejo, gradijo te kmetije na teh krajih in to so mlade družine. Običajno imajo 2 ali 3 majhne otroke. Nekatere družine so večje, starejše, kakorkoli. Nekateri so najstniki, ki pridejo in začnejo te kmetije, ampak se ustalijo z ovcami, kravami. Ta kmetija, na kateri smo zdaj, je ekološka kmetija. Gojijo zelenjavo, poleg tega imajo tudi ovčjo farmo tik zraven. Tukaj sta 2 brata, ki delata skupaj, ki držita to zemljo na tem območju. Tako zgodaj zjutraj vstanejo, odpeljejo ovce na pašo, se vrnejo v največji vročini in jih zvečer spet odpeljejo ven ter pridelujejo ekološko zelenjavo. Tukaj imajo oljke, ekološke oljčne nasade, raste ekološka zelenjava. Imajo tudi nekaj domačih kokoši. Takšne stvari se tukaj dogajajo. In ja, to je resnično vračanje k zemlji, vračanje k starodavnemu načinu življenja, kot so Judje tukaj živeli tisoče let. In zdaj se k temu vrača. In to vidimo povsod po Judeji in Samariji, še posebej na tej kmetiji. Rad bi te vprašal o ovcah, ker vem, kako pomembno je pastirstvo, kako pomembno je peljati ovce na pašo. Ker ko so Judi na zemlji, potem nezakonita arabska gradnja, nezakonito arabsko zasedanje in nezakonito zaseganje zemlje ne morejo potekati. Tako je. Ko je prisotnost zunaj na poljih, to je prva stvar. In drugič, če govorite o teh majhnih kmetijah, vem, da so kmetje, pastirji, ko so zunaj na poljih s svojimi čredami, dejansko oči in ušesa celotnega območja. In dejansko lahko opozorijo varnostne sile, če obstaja grozeč teroristični napad ali kaj podobnega. Mislim, povejte o svojih izkušnjah. In ali to drži? To je 100% res. In dejansko se je terorizem zmanjšal, odkar obstaja ta kmetija. Pred 7. oktobrom je bilo v Judeji in Samariji 50 kmetij. Danes je v Judeji in Samariji več kot 220 kmetij. Ogromen porast števila kmetij v Judeji in Samariji. Ariel Sharon je rekel, vem, da lahko, veste, imate radi ali ne marate, kakorkoli. Ampak Ariel Sharon je rekel, da bo kraje, kjer so kmetije in skupnosti, zaščitila država Izrael. In mislim, da to vidimo celo 7. oktobrom, saj je umik iz Gaze odpeljal vojsko stran, ker v Gazi ni bilo nobenih skupnosti ali kmetij. In enako se dogaja tukaj. Tam, kjer so kmetije, vojska pomaga zaščititi ta območja. Prej je prišlo do prevzema strani džihadistov. Okoli te kmetije, kjer smo zdaj, so barakarska naselja.
Ta arabska, barakarska naselja, dobesedno barakarska naselja. Ne vem, kako ljudje živijo v njih. To je smetišče, to je odpad. Družine živijo v pločevinastih barakah, kot so te pločevinaste barake. In to je noro. Te arabski džihadisti, ki so tukaj, da bi zavzeli zemljo. Preselijo se iz arabskih vasi v okolici in pridejo v ta barakarska naselja, da bi poskušali prevzeti zemljo. Obstaja pravna odločitev. Izraelsko vrhovno sodišče je odločilo proti njim, da so ta naselja nezakonita in jih je treba odstraniti. Ampak evropske države po svetu jih v bistvu ohranjajo tukaj. Izraelu grozijo s sankcijami ali čimerkoli, da bi jih ustavili pri uničevanju teh skupnosti. Tako s temi kmetijami tukaj na terenu dejansko nekaj spreminjajo, ker držijo to zemljo. In bližnjevzhodni kulturi, mislim, da veliko zahodnjakov tega ne razume, ker so naše države precej civilizirane in prvega sveta. In Izrael je država prvega sveta. Ampak če se zapeljete v arabske vasi, imate občutek, kot da ste prišli v državo tretjega sveta. Vsakič, ko gremo v arabsko vas, si mislim, človek, kje sem, kaj se tukaj dogaja? Ampak kar oni razumejo je, da tisti, ki uporablja zemljo, je tisti, ki jo ima v lasti. Tisti, ki jo obdeluje, je tisti, ki je tam. In tako so s temi kmetijami, z očmi in ušesi na terenu, ki nadzorujejo območje, močno zmanjšali terorizem. Terorizem v Judeji in Samariji je upadel. Mislim, ne vem, kdaj je bil v zgodovini tako nizek. In te kmetje to spreminjajo na terenu. Zdaj pa na kratko zgodba. Bil sem tam, ko smo pomagali postaviti kmetijo v varovanem pasu med Jordanijo in Izraelom. Torej, dobesedno smo postavljali ograjo ob reki Jordan. Ta človek ima 14 km zemlje ob reki Jordan, kjer pase živino. In tja nameščajo te kmete, kot si omenil, da nadzorujejo območje. Pokazal mi je, da je na tem 14-kilometrskem odseku 27 mest, kjer so jordanski buldožeri potisnili zemljo v reko Jordan. Tako gre do vojske in reče, hej, kaj se dogaja? 27 mest v 14 kilometrih. Jordanija je pravkar zgradila novo ograjo na svoji strani meje. In reče, kaj se tukaj dogaja? Zakaj so tukaj? Kaj je s temi mesti, ki so očitno sledi buldožerjev, ki potiskajo zemljo v reko Jordan? In vojska je rekla, da je bila to nesreča. Rekel je, čakajte malo, to ni nesreča. 27krat v 14 kilometrih, kjer je videti, kot da skušajo narediti kopenski prehod. To je veliko več kot samo to in to je tisto, kar te kmetije Počnejo, sej postavili, na teren. ki kmetujejo na teh območjih. Kmetujejo so tudi oči in ušesa. Tam so vsak dan in opazujejo spremembe. Opazujejo, zaznavajo spremembe. Opazijo stvari, ki se spreminjajo. In z Božjo pomočjo bodo lahko preprečili dogodek, kot je bil 7. oktober. Ker je prav to tisto, kar pomeni ta okrepitev. 27 prehodov in utrdba. To je le 14 km tega. Ne vem, kako izgleda preostali del reke, ampak če jih je 27 na teh 14 km, koliko jih je potem na preostalem delu reke? In kakšen prehod je to, ki prihaja iz Jordanije? To je najdaljša izraelska meja in pravzaprav tudi najmanj varna meja v celotni regiji. In tako tisti kmet, ki tam stoji in to vidi, omogoča, da se lahko pravočasno odzovejo in pripravijo na takšen scenarij. Kako odgovarjate, ne glede na to, ali ste v vlogi kmeta ali kot eden od Izraelcev, tistim, ki trdijo, da Izrael nezakonito okupira to območje? Verjeli ali ne, žal obstajajo tudi nekateri Izraelci, ki tako mislijo. In seveda Evropska unija, ki prispeva k temu z nezakonito gradnjo na tem območju, kot vidite, in tudi drugod. Kako odgovarjate tistim, ki to imenujejo nezakonita okupacija? Ja, veste, mislim, da je zanimivo, ker je bil tudi Tel Aviv leta 1909, ko je bil ustanovljen, označen kot nezakonito naselje. Danes bi se večina ljudi te izjavi smejala. Toda leta 1909 je bila to situacija, ko so Britanci, oziroma tik preden so Britanci prišli in prevzeli oblast, britanski časopisi pisali, da je bilo ustanovljeno nezakonito naselje Tel Aviv. Danes sta to Jeruzalem in Tel Aviv. Pravzaprav tekmujeta za središče judovskega življenja v Izraelu danes. Verjamem, da gledamo na isto stvar. In mislim, da se vse skupaj resnično povrne k veri. Jaz verjamem v Sveto pismo in verjamem v Božjo besedo. In tukaj Bog pravi, da je to ta dežela. Zdaj, lahko bi govorili o politiki, lahko bi govorili o tem, zakaj ima Izrael pravico ali nima pravice in o vseh teh stvareh. Mislim, da obstaja zelo dober argument, zakaj ima Izrael pravico biti tukaj in da to ni nezakonita okupacija. Ampak mislim, da se na koncu vse skupaj resnično povrne k moji veri. To je Sveto pismo in Bog je tako rekel. In tako je na vse zadnje, konec zgodbe. Oprosti, ni nobenega, veš, to je konec zgodbe. Tako pač je. Ker če grem na politično področje, kaj se zgodi, ko Združeni narodi sprejmejo zakon, ki pravi, da je to dejansko nezakonito?
Trenutno se o tem razpravlja. Je sivo področje. Lahko je, lahko pa tudi ni. Veš, lahko greš na eno stran, lahko greš na drugo stran, veš, resolucija 242, veš, vsa različna zakonodaja in zakoni, ki so bili sprejeti v Združenih narodih, je sivo področje. Lahko gre v eno ali drugo smer, ampak na koncu verjamem, da je vse odvisno od Božje besede, ki se uresničuje. In verjamem, da to vidimo v Judeji in Samariji. To vidimo v Izraelu prav zdaj. Od 7. oktobra naprej je prišlo do velikega preporoda in ljudje se obračajo k veri ter razumevanju, da je to Božja beseda. To je smer, v katero gremo. To je naša dežela. In verjamem, da vidimo ljudi, ki se vračajo, osvojitev, vračanje v deželo, da bi vladali in gospodovali nad deželo Izrael. Pravzaprav mislim, da to vidimo tudi na drugi strani. Arabci to prepoznavajo. Arabci odhajajo. In to v velikem številu. Arabci odhajajo. In pravijo, v redu, predajamo se, prepustimo to. Kaj se dogaja na Tempelskem griču? Arabci ne hodijo več gor tako pogosto. Pred nekaj tedni se videl poročilo in podobne stvari se dogajajo po vsej Judeji in Samariji. Prihaja do spremembe v razmišljanju Izraelcev in tudi arabskih sosedov. Veliko je teh barakarskih naselij in krajev, kjer so poskušali priti in prevzeti nadzor, pa so zdaj preprosto spakirali in odšli. Jih ni več tam. Mislim, da to zdaj opažamo. To opažamo na obeh straneh tega spektra. Moj odgovor njim je, da se to dogaja. Ne morete ničesar storiti glede tega. To ni nezakonito. To je Božja zgodba in se dogaja. Veste, bili so ljudje proti ameriški revoluciji. Bili so ljudje proti vsaki revoluciji, ki se je zgodila kjerkoli po svetu. Toda danes se v Izraelu dogaja revolucija in Izrael si ponovno pridobiva svojo domovino ter se dviga nova generacija. Verjamem, da je to izraelska revolucija, ki se dogaja prav zdaj. Never yet, no. Ampak dovoli mi, da te vprašam, veš, tudi ob vsem tem optimizmu, če greš po cesti od tukaj, kjer smo zdaj, še vedno obstajajo nezakonita barakarska naselja, ki jih seveda podpira in financira Evropska unija. Kaj lahko Izrael poleg vere še naredi, da bi praktično preprečil, in vem, da so se številke zmanjšale, preprečil nezakonito gradnjo z njihovim jasnim ciljem? Veliko držav je to sprejelo, da bi ustanovile tako imenovano palestinsko državo. To je njihov končni cilj. To je razlog, da prevzemajo vse te strateške območja med tukaj in Mrtvim morjem ter na mnogih drugih mestih, južno Hebronsko hribovje, Šomron, Samarija. Kaj bi moral Izrael praktično storiti, da prepreči tovrstno dejavnost? Popolnoma. In mislim, da je to, kar smo videli po 7. oktobru, dejansko to tudi storili. Mislim, videl sem velik premik v izraelski politiki od 7. oktobra. Tudi na politični ravni. Mislim, vse te kmetije pred 7. oktobrom. Nobeni od teh kmetij ne bi dovolili, da se vzpostavijo na teh območjih. To se ni dogajalo. Prišlo je do premika, čeprav je bilo popolnoma zakonito. Po sporazumih iz Osla ni nič nezakonitega pri ustanavljanju kmetij. Prebral sem jih. Po sporazumih iz Osla piše, da ima Izrael pravico in IDF ima pravico naseljevati območje C, bolj ali manj. Tako je zapisano. Izrael ima pravico odločati, kaj se dogaja na območju C. In vsa ta območja so popolnoma zakonito vzpostavljena. Mislim, da je to prva linija. In verjamem tudi, da se bodo ljudje zbirali okoli močne države. Ljudje se bodo združili okoli močne države. Zakaj so bili Abrahamovi sporazumi podpisani? Ker so te države okoli Izraela videle Izrael kot moč. Vidijo Izrael kot imperij, ki se dviga. In mislim, da se ta moč dejansko prenese na narod. Sej želimo biti del tega. Ker želiš biti del tega. Veš, to je kot zdaj, koliko ljudi si želi pridružiti Ameriki. Koliko ljudi si želi, veš, imeti neko zavezništvo z Ameriko. Veliko, ker je Amerika tista velesila. In mislim, da Izrael postaja ta velesila na Bližnjem vzhodu in v okoliških državah. Bolj kot je Izrael močan, bolj kot Izrael dejansko stopi po konci, pokaže nekaj hrbtenice in se upre tem džihadistom, ki poskušajo prevzeti oblast, bolj ga bodo okoliške države podpirale. Želele bodo biti del tega. Tudi evropske države bodo želele biti del tega. Amerika po vsem svetu, vsi bodo želeli biti del tega. In to vidimo že zdaj v tehnološkem svetu. Ogromna tehnološka podjetja vlagajo v Izrael. Čeprav je toliko propagande proti Izraelu, še vedno pravijo, ne, vidimo, da se v Izraelu nekaj dogaja. Želimo biti del te zgodbe. Torej to vidimo na eni strani. Na drugi strani pa vidimo vso to propagando, ki pravi, da je Izrael neka pošastna, nora država. Ampak ljudje, ki resnično spremljajo dogajanje, poznajo razliko in jo lahko vidijo. In mislim, da tja gremo. In mislim, da mora Izrael pokazati več hrbtenice. Zanimivo bo videti, kaj se bo zgodilo na prihajajočih volitvah tukaj v Izraelu, da bomo videli, kako bo to vplivalo na vse skupaj. Ampak mislim, da je na koncu to način, kako se temu upreš. Da se postaviš po robu in rečeš, ne,
To smo mi in to je naša država. Veste, Amerika ni postala Amerika tako, da bi popuščala Francozom ali Indijancem ali Angležem ali komorkoli, ki je bil tam. Niso popustili. Kako so postali velesila? Rekli so, ne, to je naša država, to smo mi. In borili so se za to. In mislim, da je to tisto, kar ima Izrael. Izrael se mora boriti za to, kdo so. Morajo se boriti za svojo identiteto, morajo se boriti za svoj prostor v svetu. In mislim, da bodo s tem postali velesila na Bližnjem vzhodu. Absolutno. Ja, tukaj bi rad zamenjal temo. Zelo sem navdušen nad delom, ki ga danes opravljate tukaj na tej kmetiji, nad tem, kar smo videli pri gradnji, ki poteka. Rad bi govoril o vaših projektih, o nekaterih stvareh, ki se danes dogajajo v Judeji in Samariji. Živiš v Har-Brahi, vendar si povsod naokoli. Sodeluješ v vseh teh različnih, pomembnih prizadevanjih v vsej Judeji in Samariji. Povej kaj o stvareh, na katerih trenutno delaš. Ja, seveda, imamo skupino Zion Ops, ki je tukaj, to je zahteven program. Fantje, mladi fantje, stari od 18 do 30 let, pridejo za en mesec in izvajamo zahtevne projekte, delamo od zore do mraka. Gremo na teren, spimo na tleh, na kmetijah in delamo vse, kar je potrebno. Na eni kmetiji je to lahko postavljanje ograje. Trenutno veliko postavljamo ograje. Mislim, da ima veliko teh kmetov živino. Postavljamo ograje za živino. Pri tem projektu gradimo hišo iz slamnatih bal, da bi zagotovili nastanitev za nekatere delavce, ki prihajajo pomagati na to kmetijo. Torej, odvisno je od kmetije, odvisno od projekta. Sadimo vinograde. Veliko se ukvarjamo s takšnimi stvarmi, ampak je to težko delo. Tako kot si prej govoril, zunaj je 32 stopinj Celzija in ekipa tam postavlja okvir iz slamnatih bal za to hišo. Postavljamo ograjo, veš. Večino lukenj je treba zvrtati. Kot da je skala. Pridemo, zvrtamo luknjo v skalo, postavimo vse na tista mesta. Ampak res so tukaj ljudje iz vsega sveta, ki verjamejo v Božjo besedo, ki imajo vero, ki želijo priti in biti del te zgodbe, ker vidijo, da se to dogaja in želijo priti ter se povezati s tem, kar se tukaj dogaja. Tako smo na novi kmetiji, vsak teden smo na nekaj kmetijah, kjer izvajamo projekt, nato pa gremo na naslednjo kmetijo, da naredimo naslednjega. Ja, to je zgodba. Pripeljemo približno 9 skupin na leto, imamo različne programe, to je res zahtevno potovanje. Mislim, te fantje so res trdni kot skala. Kot ekipa so res odlični, imamo pa tudi druge skupine, ki so malo manj, veste, niso vsi iz takega jekla, kaj ne? Nekateri ljudje želijo priti in se povezati, ampak ne od zore do mraka. Tako da imamo tudi druge skupine, kjer se ljudje pridejo povezovati. In verjamem, da je to pravzaprav odgovor na tvoje vprašanje, ki si ga postavil pred trenutkom. Verjamem, da je to za nas drugi način, kako med narodi spremeniti pripoved. Ljudje morajo priti in stati na tej zemlji. Morajo priti in to videti. Morajo biti del tega. In nekaj se zgodi, ko stojiš na tej zemlji, ko to vidiš z lastnimi očmi in ko si del tega. In to je eden od naših ciljev – pripeljati ljudi. In vsako leto pripeljamo od 300 do 500 prostovoljcev, da pridajo in se povežejo s tem, kar se tukaj dogaja na terenu. Torej, to je naše poslanstvo. Povezovati. Imamo oglede. Imamo nekakšno mešanico. Prostovoljstvo, ogledi, veste. Hkrati prostovolijo in si ogledujejo kraje ter se z njimi povezujejo. Judeja in Samarija sta kraja, kjer je bilo napisano, ali se je zgodilo, 85% svetega pisma. Tako se povezujemo s temi kraji. Povsod, kjer delamo, je neka zgodba. Veste, prav tukaj smo. To je območje, kjer je kralj David bežal pred Absalomom. Prav v te gore, v katerih dejansko zdaj delamo. Tako je vedno povezava z zgodbo iz svetega pisma, s projektom, na katerem delamo, ne samo iz zgodovine, ampak tudi pri prerokih, veste, govorijo o vrnitvi judovskega ljudstva. In to je res moja strast. Povezati ljudi s preroki in s tem, kar se dogaja danes. Saj je toliko ljudi vero spremenilo v nekaj, kar je v oblakih, brez povezave s tem, kar verjamem, da je resnično in da se dogaja danes. Piše, da se judovsko ljudstvo vrača v deželo, da bomo zasajeni v njihovi deželi, da jih ne bodo več izdruvali iz njihove dežele. To je iz Amosa. Govori o tem, da se vinogradi vračajo v gore. Govori o tem, da se živina vrača v gore. In zato je moja strast povezovati ljudi s to resničnostjo na terenu, da ukrepijo svojo vero in da lahko rečejo, wow, sveto pismo je resnično. Ni samo nekaj, v kar verjamem, ker je pač tako ali ker se zaradi tega dobro počutim. Ne. To je dejansko resnično, to je dejanska, oprijemljiva povezava, ker povežeš sveto pismo s tem, kar se danes fizično dogaja. Rad bi ostal pri tej temi. Imamo tiste na tako imenovani prebujeni desnici, lažni desnici, Tuckerja Carlsona in podobne, ki resnično poskušajo ustvariti razdor med kristjani in judi tukaj, v tej državi. In rad bi govoril o resničnosti in odnosih med kristjani in judi. Veš, ti bodo trdili, da Tucker Carlson in podobni pravijo, da so kristjani v tej državi preganjena manjšina. Kakšna je torej resničnost?
Kakšen je danes odnos med Judi in kristjani tukaj v Izraelu? Veš, mislim, da je v zadnjih 30 letih prišlo do velike spremembe. Pred 30 leti smo imeli protestante in kristjane, pred 30 leti baptiste in metodiste. Ne vem, koliko veš o krščanstvu, ampak veš, različne denominacije. Baptisti in metodisti niso govorili drug z drugim. Verjetno pred 20 leti kristjani oziroma protestanti in metodisti niso govorili drug z drugim. Kot da je bil ta razkol. Zdaj, v dobi družbenih medijev in vsega tega, so se te meje močno zabrisale. Ni več denominacij. Nič več ni več prave. V večini primerov, če si kristjan, v večini primerov kristjani po vsem svetu. In mislim, da je to res globoko zakoreninjeno. Večina kristjanov sploh nima pojma, v kaj verjamejo, že v osnovi. In to je to, pomanjkanje branja Svetega pisma, pomanjkanje povezave z Božjo besedo in tako. Če si kristjan, si pač kristjan, karkoli že. Večina ljudi sploh nima predstave, da celo arabski kristjani, ki jih takrat intervjuva v Betlehemu, so sodelovali v pokolu leta 1948 nad judovskimi naselbinami v Guš Ecionu, v boju za ustanovitev države Izrael. Bili so pobiti. To se je zgodilo 7. oktobra 1948 v Guš Ecionu. In tisti kristjani s to isto ideologijo, ki jih intervjuva, so bili del tega pokola. Ampak te ljudje imajo to, a svet jih vseeno posluša, kot da so neka avtoriteta za Izrael in dogajanje tam. Imajo isto ideologijo kot Hamas, ki prihaja iz Gaze. In bilo je veliko terorističnih napadov, ki jih je izvedel Teheran. Ta človek bil je kristjan iz Samarije, ki je prišel sem. Veš, in te ljudje imajo to ideologijo. To je ista vrsta ideologije kot pri muslimanih. Velikokrat to pripisujemo muslimanom, ampak skozi zgodovino smo imeli to krščanstvo, ki je pobijalo Jude. Mislim, to se je pač res zgodilo. Mislim, križarji, inkvizicija, lahko greš po seznamu, katerikoli čas v zgodovini si izbereš, ampak to se je zgodilo. In te ljudje sledijo isti poti. Kaj pa se dogaja danes? Verjamem, da obstaja razlika med tema dvema. In to nima veze s katoličani ali protestanti. Te meje niso več pomembne. Pomembno je, ali verjameš, da je Božja beseda resnična, fizična in oprijemljiva, ali pa verjameš, da je vse duhovno. In to je razlika med obema. In te ljudje poskušajo priti in dokazati, da Izrael ni več Izrael. Da je z Izraelom konec, da je Izrael končan in da smo zdaj mi izvoljeno ljudstvo. Vsa ta ideja o teologiji zamenjave, jaz bi rekel, da ne. In zato sem tako strasten glede povezovanja ljudi s prerogbami, o katerih govorimo in ki se fizično uresničujejo, ker to dokazuje, da je Božja beseda še vedno resnična in se še vedno dogaja danes, ker jo lahko vidim, lahko se je dotaknem, lahko jo občutim, lahko sem njen del. Ko govori o tistem dnevu, smo pravkar izvedli projekt tukaj nedaleč stran v dolini Ahor. In Izaja dobesedno pravi, da se bodo krave znova vrnile v dolino Ahor. To je tik za tem hribom tukaj. Seveda. Stojim tam in gledam krave v dolini Ahor. Gradim ograjo in si mislim, jasno je, da je Božja beseda resnična, je fizična. Očitno je v tem duhovni element, vendar se to fizično dogaja na terenu. In mislim, da je to razlika. In to je tisto, kar vidimo. Ta vojna zdaj poteka zaradi vprašanja, ali je Sveto pismo resnično, pri tem temeljnem vprašanju, ali je to fizična resničnost, ali je res, ali je to nekaj duhovnega v oblakih. In potem, kar vidim, je to fizična resničnost na terenu, ki se dogaja prav zdaj, danes. In mislim, da je to tisto, kar bi povedal tem fantom. Pravijo, lej, jaz to vidim, jaz to otipam, jaz to občutim. Kako lahko s tem polemiziraš? To je resničnost. Poskušajo ustvariti pripoved, ki je popolnoma drugačna od tega. Ampak to je tisto, kar jaz spravim na terenu. Ampak je žal, glede na številke, to vplivalo na naslednjo generacijo kristjanov, celo v evangelikalni skupnosti v Združenih državah. In vem, da je veliko ljudi zaskrbljenih glede prihodnosti, ki sprejemajo to pripoved Tuckerja Carlsona, Candice Owens in ostalih. In tudi sam sem zelo zaskrbljen zaradi tega. Vidim eno največjih težav pri vsem tem, kar smo v krščanski skupnosti izgubili izobrazbo, zaradi česar je vse postalo sivo. In takoj, ko nekaj postane negotovo, če nekdo glede česa postane negotov in pogovor postane vsaj malo sovražen, se ljudje umaknejo iz pogovora. Veš, postane neprijetno. Če je pogovor neprijeten, se ljudje umaknejo. In to je resen problem, s katerim se soočamo v Ameriki. Ljudje preprosto rečejo, ne vem. In zato se umikajo v vprašanju. Mogoče je kaj od tega res. Mogoče res je. In mislim, da je to resen problem. Kako se s tem spopasti? Mislim, da bomo v prihodnosti priča času, ko bo pristnost kraljevala. Ker smo trenutno v dobi umetne inteligence. Smo v dobi botov. Smo v dobi kdo ve česa.
Ali ima Tucker Carlson res 12 milijonov sledilcev? Mogoče, mogoče ne. Je res tako vpliven, kot mislimo, da je? Mogoče, mogoče ne, pravzaprav ne vemo. Je tisti, ki je to res rekel ali ne? Veš, zaradi umetne inteligence in teh videoposnetkov ter vsega tega, kar prihaja ven, in vseh teh informacij, mislim, da bomo kmalu soočeni s tem, da bodo ljudje želeli pristnost, osebne interakcije, povezave z resničnimi ljudmi. In verjamem, da bo to prihodnost komunikacije, da se bo oddaljila od interneta. To je moja napoved. Mislim, da nas to čaka v prihodnosti. In mislim, da se temu lahko zoperstavimo tako, da se srečujemo v živo in se povezujemo z ljudmi osebno. Ker bodo ljudje sčasoma začeli ugotavljati, da temu ne morejo zaupati. Ne morejo zaupati internetu. Ne morejo zaupati temu, kar je tam zunaj, ker je vse preveč odprto in ni načina, da bi preverili, kaj je res in kaj ni res. Veš, in kolikor slišim, nisem ravno v tehnološkem svetu, ampak kolikor razumem, je ta zadeva z boti nora. Kot da usmerja kulturo. Usmerja. Pred kratkim sem se o tem pogovarjal s strokovnjakom, ki je govoril o tem, ko je Iran za 11 dni ugasnil oziroma šel v temo na začetku vojne, da je takrat izginilo 40.000 Twitter računov. Prav tako, kar naenkrat. Ki so spodbujali, da bi se Škotska odcepila ali karkoli že bilo. Mislim, da je šlo za to, da bi se Škotska odcepila ali Anglija, karkoli, da bi se odcepili od EU. Ampak govorili so o tem, kako so vsi te računi posebej ciljali to eno stvar v Angliji iz Irana. Torej, vplivajo na politiko iz teh arabskih držav, iz Rusije, iz Kitajske, od kjerkoli. Vplivajo na njo s temi boti in celotnim sistemom. Kar je po eni strani strašljivo, po drugi strani pa mislim, da se bodo ljudje sčasoma začeli prebujati in začeli govoriti, počakaj malo, to morda ni res. Zdaj, to pa ne odpravi vprašanja, ker mora biti prisotno, je, da moramo biti tam, da odgovorimo na ta vprašanja, ko bodo ljudje to začeli spoznavati. In mislim, da gremo v to smer. In biti moramo verodostojen vir, ki lahko reče, ne, to je resnica in to je prava pot. Mislim, da vidimo nek narativ, celo na našem kanalu, ki ga usmerjajo k starejši generaciji. In vidim, da poskušajo vplivati na mlajšo generacijo s to pripovedjo. Mislim, da Amerika in zahodni svet drvita v težke čase, ki prihajajo. Kako bo to izgledalo za Izrael? Ne vem. Ampak mislim, da bo prišlo do, veste, spirale. Dogaja se v spiralah. V 70-ih letih sem o tem govoril, v povezavi z Arielom Sharonom. O tem govori tudi Bibijeva knjiga. Pravkar sem prebral tisto, ki govori o tem, kako težki so bili časi v 70-ih in 80-ih letih zaradi mednarodnega pritiska z vsega sveta. Ampak imam občutek, da gre vse v spirali. Vprašanje je, kako daleč bo šla ta spirala, preden se bo obrnila nazaj. Veste, kje bomo pristali, preden se bo začelo spet izboljševati? In mislim, da je naša naloga, da smo tam, da pritiskamo in poskušamo preprečiti, da bi šlo tako daleč, veste, da stvari obrnemo nazaj. Skoraj nam je zmanjkalo časa, Nate, res cenim tvoj čas, da si ga vzel sredi projekta, v katerem si trenutno, ko gradiš hišo tukaj na tej kmetiji, ampak rad bi ti dal priložnost, da poveš, kar želiš. Kakšno je tvoje sporočilo? Kaj je tisto, kar želiš, da vsak, ki to gleda, odnese s seboj od tebe? Wow. Mislim, da je moje sporočilo, o katerem sem že malo govoril, da je Izrael vzpenjajoča se sila v svetu. Ne samo na Bližnjem vzhodu, ampak v svetu. Mislim, da so trenutno med 5 najmočnejšimi vojskami na svetu. Je ena najsrečnejših držav na svetu. V Izraelu se dogaja toliko stvari, da vidim, da to raste, zatem je zagon in bo še naprej raslo. In če želite biti na zmagovalni strani, če se želite povezati s tem, kar Bog dela v svetu, poznamo konec zgodbe. Vemo, da Izrael zmaga. Morda bodo v prihodnosti težki časi. Ampak iskreno, če pogledamo preroke, tisti, ki se ne pridružijo, bodo imeli težave. Zato se pridružite zmagovalni ekipi. Bodite na pravi strani zgodovine in se pridružite Izraelu, kakorkoli lahko. Pridružite se judovskemu narodu. Pridite, služite, blagoslavljajte, okrepite judovske skupnosti na vašem območju, kjerkoli že ste. In tako ja, to bi bil moj izziv svetu, vsem, ki to gledate. Če ste Jud, pridite domov. Vrnite se v deželo Izrael. Ne vem, kaj počnete zunaj dežele Izrael, vendar verjamem, da je čas, da se vrnete, da se ponovno naselite. In verjamem, da bo to razglasilo Božjo besedo svetu, ko se bo judovsko ljudstvo vrnilo v deželo. To je odlično sporočilo in s tem bomo zaključili. Najlepša hvala, Naor, najlepša hvala za vaš čas. Hvala za vse sveto delo, ki ga opravljate tukaj, za gradnjo dežele Izrael in za vse, kar prispevate k prihodnosti države Izrael in judovskega naroda. Najlepša hvala. Wow, hvala, Josh. Hvala, da ste me povabili v oddajo. To je bila zelo, zelo posebna izdaja oddaje Judication.
Ta teden smo oddajo posneli na terenu. Najlepša hvala, da ste se nam pridružili. Posebna zahvala Tamirju Placmanu. On je naš izjemni fotograf tukaj, ko smo na poti. In seveda se želim zahvaliti vsemu studiu JNS, naši producentki Barbari Kamenov, Juriju Svereckemu, vodji postaje Zaku Sikermanu, Rajanu Livšicju in vsem drugim urednikom na JNS TV. Podarite nam super zahvalo, naročite se. In ne pozabite obiskati jns.org za najnovejše novice iz Izraela, Bližnjega vzhoda In celotnega judovskega sveta. Se vidimo naslednji teden tukaj, na Judea Ketten. na JNS TV.